Dobar dan, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v novicah. To je Nova 24 TV. Včeraj se je iztekel rok, ki ga je vlada Roberta Goloba določila ministrstvom za dostavo seznama vseh na novo zaposlenih v zadnjih dveh letih. Slednje bo po mnenju predsednika vlade najtransparentnejši način pregleda, ali so pri zaposlovanju nastala odstopanja od ustaljenih norm. Trenutno se najbolj mudi izvesti spremembo zakona o Slovenskem državnem holdingu in RTV Slovenija, sledile pa naj bi tudi sistematizacija v nadzornih svetih družb v državni lasti. Prav tako so na včerajšnji dopisni seji vlade sprejeli še spremembe sklepa o ustanovitvi Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da so tako zamenjali direktorja Milana Kreka. Sprememba zakona o RTV Slovenija bo tako omogočala, da se po hitrem postopku zamenja programski oziroma nadzorni svet javnega zavoda. Spremembo zakona o SDH pa so zavili v potrebo po ureditvi statusa DUTB, ki bo življenjska doba potekla konec leta in bo pridružena SDH-ju. Dežurne helikopterske posadke Slovenske vojske so v maju 47-krat poletele na pomoč, od tega so 10-krat pomagali v gorah, 36-krat pa so poskrbeli za nujno helikoptersko medicinsko pomoč, ki je vključevala tudi prevoz inkubatorja. Prepeljanih je bilo 54 poškodovancev ali obolelih. Kot so sporočili iz generalštaba Slovenske vojske, je bilo opravljenih prejšnji mesec tako 57 ur letenja. So pa dežurne posadke 151. helikopterske eskadrilje Slovenske vojske letos poletele že 249-krat, od tega so 56-krat posredovale pri reševanju v gorah, 181-krat pa poskrbele za helikoptersko nujno medicinsko pomoč, 4-krat za prevoz inkubatorja in tudi sodelovale pri gašenju 8 požarov. Pri tem so prepeljale 254 poškodovanih oziroma obolelih oseb, na pogorišče pa odvrgle 841.000 litrov vode in skupaj letele 358 ur. V primerjavi z lanskim letom je tako opazen porast posredovanja Slovenske vojske v zraku. 8. junij je dan, ko se spominjamo Primoža Trubarja. Za spominski dan utemeljitelja knjižnega slovenskega jezika in pobudnika oblikovanja zavesti o enotnosti slovenskega kulturnega, jezikovnega in političnega prostora je bil izbran domnevni datum njegovega rojstva. V predsedniški palači bodo ob državnem prazniku, ki sicer ni dela prost, odprli vrata, obiskovalce pa bo sprejel in nagovoril predsednik republike Borut Pahor. V občini Velike Lašče pa dan Trubarjevega rojstva praznujejo kot občinski praznik in ob tej priložnosti pripravljajo dogodke, ob katerih se spominjajo velikega rojaka. Ob 18. uri se bo na Trubarjevi domačiji na Rašci začel tradicionalni literarni večer Društva slovenskih pisateljev, kjer se bodo srečali in predstavili dobitniki slovenskih literarnih nagrad in priznanj. Tudi drugod po državi bodo potekale številne prireditve, predavanja in razstave. Guverner regije Luhansk Sergej Hajda je danes sporočil, da bo ukrajinska vojska morda prisiljena v umik iz Severodonetska na vzhodu države. V televizijskem pogovoru je Hajda dodal, da v mestu sicer potekajo siloviti spopadi za vsako hišo, Severodonetsku pa se ne misli odpovedati tudi v primeru umika ukrajinskih sil. Strateško pomembno mesto s približno 100 tisoč prebivalci pred pričetkom ruske agresije je namreč sedaj v središču ruske ofenzive, potem ko so bile ruske sile v začetni fazi invazije pregnane iz drugih delov Ukrajine. Padec Severodonetska bi ruskim enotam sicer omogočil in olajšal nadaljni prodor v Donbas. So pa po besedah tiskovnega predstavnika regionalne vojaške uprave v Odesi Sergeja Bratčuka ukrajinske sile v zadnjih 24 urah vsaj 4-krat napadle ruske položaje na jugu države. Tudi Odesa je tarča ruskih zračnih napadov, a zaenkrat le vitalna infrastruktura, kot so ceste in mostovi. Ukrajinskim beguncem, ki so zatočišče poiskali v Sloveniji, so pomoč ponudile tudi dobrodelne organizacije. Slovenska Karitas je od začetka marca, ko je prva večja skupina nesrečnikov prišla k nam, poskrbela za 2337 Ukrajincev, predvsem v materialnem in nastanitvenem smislu. Največ pomoči potrebujajo ukrajinski begunci v Ljubljani, Celju, Mariboru in Novem mestu, pomagajo pa jim predvsem s hrano, higienskimi pripomočki, boni in drugim materialom za uredno.
urejanje začetnih pogojev ob namestitvi, dodatno pa tudi z oblačili, igračami in šolskimi potrebščinami. V zadnjem mesecu je tako bilo razdeljenih preko 60 računalnikov za šolo obvezne begunske otroke. Sredstva za 110 243 evrov vredno pomoč so prispevali večji donatorji, občine, Fundacija za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij, kakor tudi Sklad za evropsko pomoč najbolj ogroženim. Beguncem pomagajo pri vključevanju v lokalno skupnost, otrokom pa pri učenju slovenščine in drugih šolskih predmetov. Poglejmo sedaj še vreme. Krajevne plohe in posamezne nevihte, ki so včeraj zvečer zajele večji del Slovenije, so zjutraj prenehale in nastopila je kratkotrajna razjasnitev. Kaj torej še napovedujejo meteorologi pa v vremenski napovedi? Popoldne se bo od zahoda delno razjasnilo. Najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 24, na Primorskem okoli 26 stopinj Celzija. Po noči se bo postopno spet pooblačilo. Krajevne padavine in posamezne nevihte se bodo zjutraj razširile na večji del Slovenije. Jutranje temperature bodo od 10 do 16 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno in deževno, popoldne bodo padavine slabele in do večera večinoma ponehale. Zapihal bo severni veter, ki bo močnejši na severu in vzhodu države. Temperature bodo od 12 do 18, na Primorskem do 20 stopinj Celzija. Novice so končane, drage gledalke in spoštovani gledalci. Zopet se vidimo ob 17. Do takrat pa si naredite kar se da lep dan. Nasvidanje.